Verjamem, da ste kaj takšnega že kdaj videli ali pa vam je kdo kaj zmeril. Predvsem tisti, ki pridejo meriti, kakšne so energije v prostoru, pa une Kurijeve, pa Hartmanove mreže, pa vse take stvari. Danes bomo govorili o radiesteziji in tudi napovedali dogodek v Ljubljani, pravzaprav predavanje in meditacija s Tadejem Pretnarjem 13.4. v Ljubljani. No, kakšne negativne ali pa pozitivne energije so lahko v prostoru, na kakšen način jih lahko zaznamo in kako to, da dejansko neko nihalo dela in na kakšen način dela in kako mi zdaj sploh upravljamo s temi informacijami. Ali je Tadej Pretnar dober človek? Vrti se, kar poletel je skoraj. Malo pomagaš? Ja. Torej, danes bomo govorili o bivalnem okolju tudi v našem domu. Veliko ljudi si pomaga z nihali, pa ne samo pri domu, ampak tudi sicer pri sprejemanju odločitev in vseh takih stvari. Ampak sama beseda radiestezija. Kdaj se je to začelo uporabljati? Je to neka sodobna fora, nova modna muha ali je to ima neke korenine? Najprej tako, radiestezija sam izraz pomeni sposobnost zaznavanja sevanj. Mi sicer, ko slišimo besedo radiestezija, jo avtomatično povezujemo z nihali, pa z raznimi bajalicami, pa tako, ampak drugače gre pa za to. Torej, iz obdobja starega Egipta so bila že najdena radiestezijska nihala, se pravi, Egipčani so to že počeli, potem se je pa to pri nas začelo v Evropi, bom rekel, nekje v srednjem veku. V dveh smereh pravzaprav. Radiestezija deluje, pravzaprav uporablja se tako. Po eni strani skušamo najti kakšne stvari, kakšne anomalije, recimo v zemeljskih energijah, in tako so začel je tako iskati en rudarski inženir, je začel iskati pač rude na ta način. Drugo pa je prek radiestezijskih pripomočkov oziroma nihal skušamo včasih tudi kakšne informacije dobiti iz, bom rekel, kolektivnega nezavednega. In v srednjem veku se je razvila ena tehnika, ki so jo imenovali prstan in krog. Na svileno nit so privezali prstan in potem so en krog narisali in glede na, no pa so pa, mislim, to je zdaj zanimiva stvar, ne, klicali so duhove, ki bojo odgovarjali na to, ne. In pol je bilo, so vprašanja postavljali, ja, ne, ampak torej še enkrat, klicali so duhove. Zato je tukaj zdaj eno temeljno vprašanje tudi danes, ne, kdo odgovarja, ko postavimo taka vprašanja. Če to vprašaš kakšnega radiestezista, bo rekel, različne stvari rečejo, eni rečejo nek kozmični računalnik, eni rečejo kolektivno nezavedno. Kaj pa Tadej Pretnar reče? Takole bom rekel, ena izmed najbolj klasičnih ezoteričnih izrekov je kakor spodaj, tako zgoraj in obratno. Tukaj v tem pojavnem svetu je ogromno folka, ki nas hočejo na tak ali drugačen način našponati. Tudi v unem energijskem svetu je tako. Tako da načeloma, če ti takole naslepo sprašuješ, je lahko marsikaj narobe. Marsikdo ti lahko odgovarja. Mogoče je zato boljša ena druga tehnika radiestezijskega dela, da postavljaš trditve. In sicer to deluje tako, da ko postaviš trditev, ki je, bom rekel, v skladu z vesoljno resnico, takrat imaš energijsko timus odprt in ti na ta način se na specifičen način nihalo recimo odzove. Če postaviš trditev, ki absolutno ne drži ali ki je sakramenska laž, se bo drugačna. In ta način se mi zdi bolj korekten kot spraševanje, kdo ve koga. Če greva zdaj kar na energije v prostoru, kakšne škodljive energije so lahko sploh v prostoru? Zaradi raznih dogajanj v notranjosti Zemlje in tudi v kozmosu se nastane na zemeljski površini naravno zemeljsko magnetno in električno polje. Dobro. Torej, tle gre zdaj za dve stvari. Mi smo na neko naravno polje navajeni. Lahko pride do ene motnje, recimo v kompaktnosti tal, ki ti samo spremeni, se pravi poveča ali pa pomanjša ta naravna polja.
In zdaj tako, recimo, če se poveča električno polje, recimo, če si del časa na mestu, kjer je povečano električno polje, se recimo vpliva na vsebnost lipidov v celicah, recimo, kadar je povečano magnetno polje, lahko pride da ti enostavno, se pravi, vsi ti procesi povezani z delitvam celicam so pospešeni in lahko pride do novotvorb, pa obratno, vse upočasnen, če je tega manj. In tega dostikrat je manj recimo v stanovanjskih blokih, sploh če je veliko železa noter. No, ampak to je samo en aspekt, to je sprememba čiste elektromagnetne energije. Potem imamo pa še informacijski aspekt. Popolnoma logičen je, da ne seva enako čista voda, recimo, da imaš pod zemljo tok čiste vode ali pa umazane. Tle imaš še informacijski aspekt in ponavadi pa to deluje v kombinaciji. No in ne nazadnje, glede na to v bivalnih prostorih, kakšne vrste komunikacija noter obstaja in kakšne probleme domov nosimo, se še to vpliva na prostor. In pol je cel koktejl. Ja, stalno vedeti moramo, da neke energije v prostoru niso nikoli statične. Vse je dinamika. Dinamika je, vplivamo drug na drugega. In takole bi ti rekel, to je enak princip kot medčloveški odnosi. Recimo mi narobe delamo, ko imamo prostor za mrtev. To je tako, kot recimo v eni družbi, če nekoga sploh ne šmerglaš, tudi tebe ne. Ko z njim vzpostaviš nek korekten odnos, bo on rato prijazen. Popolnoma enak je. Se pravi, prostor moramo dojemati kot neko bitje. Kot živo bitje. Kaj pa te Karijeve mreže, pa Hartmanove mreže, pa to ljudje poznajo? V radiesteziji je toliko zablod, kot malo kje. Torej, zanimivo je, da res govorijo o teh raznih mrežah, en srbski radiestezist govori celo o 30 mrežah. Teh mrež pravzaprav sploh ni, oziroma jih je nešteto. Zakaj namreč gre? Zemlja, površina Zemlje z notranjo plastjo ionosfere tvori nek resonator, v tem resonatorju pride do nekega valovanja, če imamo zbujanje. Zbujanje imamo, ker na zemeljski površini treš vsako minuto okoli 6000 strel. In pride do tako imenovanega stojnega valovanja. Stojnega valovanja s Schumanovo frekvenco, to si verjetno že slišala, Schumanova resonanca, za katero pravijo, da narašča, pa ne more, ker je pogojena s površino Zemlje, s premerom. No in to tvori dejansko nešteto mrež, ki pa nobena ni taka, kot jo radiestezisti opisujejo, ki pravijo recimo, da je tam Hartmanova, da je 21 cm široka, pa tak. In da zdaj ne izpade, da vsi govorijo na en način, jaz pa na drug. Mislim, da je za korektno radiestezijsko delo poznavanje osnov fizike toliko pomembno, kot za enega terapevta poznavanje osnov medicine. Torej, tle gre recimo eden izmed najbolj znanih evropskih radiestezistov, trenutnih, aktualnih, Jerzy Vošnjak, on je elektroinženir. Tudi on v knjigi Sodobna radiestezija, ki se jo pri nas še dobi, napiše, da so tele mreže zabloda radiestezistov zaradi nepoznavanja fizikalnega pojava. Druga še recimo, no ali pa še to ti bom rekel, glede na to, jaz sem pred 15 leti napisal knjigo Holistična radiestezija. Ki sem zelo vesela, da je manj kar skoraj razprodana. No, že tam sem jaz napisal, da teh mrež ni. To je bilo zajeban napisati, zato ker vsi trdijo, da so. In z enim kolegom, ki je profi meritve delal, so jih celo načrtno iskala, čeprav on je fizik, mi je naprej povedal, tega ni. So jih z osciloskopom iskala in teh mrež ni. No, pot iz zablode oziroma iz marsikaterih zablod, kar se radiestezije tiče, se pravi 13.4. na tole predavanje se lahko prijavite. 16. jaz mislim, če dovolj. Ne, 13. Ok, pa 13. 13. je. V redu. Red je red, pa tudi česa. 13. je. A lahko ljudje pridejo za svojimi nihali? Načeloma lahko, čeprav si nisem predavanje tako zamislil. Lahko pa poskusimo s kakšnimi novimi pristopi. Lahko tudi z nihali pridejo, zakaj ne?
tudi meditacija se bo izvedla in sicer ravno na to temo odpornosti proti sevanjem. Ampak recimo tukaj me zanima, nekateri so izjemno občutljivi, ni šans, da zaspijo, recimo, ne vem, če imajo nočno lučko v spalnici. Spet nekateri pa delajo v okolju, kjer je veliko sevanj takih in drugačnih, pa nič ne zbolijo, so čisto okej. Zakaj? Jaz bi ti v zvezi s tem povedal zgodbo o ščukah pa v krapih. Okej, zabavno. Pred veliko leti sem s Smeltom delal v Belorusiji, delali smo dispanzer za užarčene v Černobilu in mi smo živeli v bistvu na enem območju, ki je bil razseljen zaradi radiacije. No in jaz sem bil direktor tistega delavskega naselja in smo, ker je bil to projekt zanimiv za Beloruse, so hodili na kakšno večerjo vrhunski doktorji, pa kakšen minister pa tak. No, zadaj za tem naseljem je pa reka tekla, oziroma še zdaj teče, Soš, ogromna, plovna. No in enkrat se z enim zdravnikom pogovarjam, pa mi prav, a ti veš, da so ščuke s tele reke radioaktivne, krapi pa ne. No, potem je treba še to vedeti, da radiacija počas se pogreza v zemljo. Takrat so rekli, da je na 12 centimetrih. No, glede na to, da ščuka se hrani v zgodnjih površine vode, krap pa išče hrano po blatu, to ni normalno, ker je on bližji radiaciji. Ampak, ko pogledaš to iz energijske plati, ščuka je lovc, skozi napeta, krap je pa tisti lenoben, boli ga. In tako je tudi v lifeu, se pravi, če si ti sproščen, pa tak, se enostavno nič vate ne ujame. Če si prestrašen pod stresom, se v tebe ujame vse. Zato je takšna razlika v občutljivosti. Zato na enem mestu nekdo 20 let ne zboli, nekdo pa takoj. In na kakšen način lahko mi recimo ugotovimo, da pride do nekih takih škodljivih energij recimo v prostoru? Pa tudi sicer me zanima, vem, da te ljudje kličejo, kadar imajo kakšne zanimive aktivnosti, tudi na koncu koncev paranormalne v prostorih. Ja, torej načeloma je tako, da radiestezista, čeprav jaz se ne deklariram kot radiestezist, pokličejo takrat, ko so recimo kakšni problemi s spanjem. Zdaj v zadnjih letih je pa dejansko zmeraj več tudi paranormalnih pojavov. To je povezan s tem, z nekim bolj aktivnim pasom torzijskih polj, skozi katere prehaja Zemlja. In tle prihaja do neke dolga zgodba, zakaj do tega prihaja, so časovno omejena, zato ne bi. Torej, tudi to se dogaja in ne gre zdaj samo za to, se pravi, ena stvar je ugotoviti, da neko sevanje tam je, ampak to verjetno že itak univajo, ker ne morajo spati recimo, ali se slabo počutijo. Poanta je, da znaš to pač pol spremeniti, preoblikovati, bom rekel, energijsko preoblikovati bivalen prostor. Neke žogice vidim, to se bova podajala, pa tamle en valer vidim, a bova kaj pekla? Ne bova, to jaz sem samo ene par primerov nihal prinesel pokazati. Tole je recimo eno tako nihalo, najbolj klasične oblike. Tole je recimo tako imenovano univerzalno nihalo. Deluje tudi pri kromoterapiji, torej tlele imamo mi barve, lahko reagira recimo samo na določeno barvo, se pravi, vrti se samo takrat, ko v interakciji z neko barvo. Recimo, če bi jaz skušal ugotoviti, kera je ta osebna barva, bi se vrtel samo takrat, ko bi na ta pravo dal. Ali pa recimo, to že pa vem, dajva preveriti, če je res. Ko dam tukaj imamo razna območja, geološke prelomnice, se pravi vodna sevanja pa tako naprej. Drugače pa za ugotavljanje osebne barve je pa ena dosti bolj elegantna metoda, ker nihala, če ti kaj sklepaš, dostikrat lažejo, temu pravijo Carpenterjev efekt. Če si ti recimo sprintaš barvno mavrico in jo gledaš, bom rekel, s perifernim vidom, se pravi tako, da nimaš fokus na njej, ampak da imaš fokus pred njo ali pa za njo. In to nekaj časa gledaš, se čez čas ven izloči bolj aktivno ena barva. Tista je tvoja osebna barva in tista barva
je potem lahko uporabna kot katalizator raznih procesov. Recimo, se greš kakšne tehnike osebne rasti ali pa kakšne tehnike, s katerimi bi rada kaj energijsko v sebi spremenila, hitreje boš to naredila, če boš uporabila še osebno barvo. Katalizator torej. Zanimivo. Na predavanju torej tudi meditacija za odpornost proti sevanjem, Tako je, ja. Pa tudi sicer odpornost, ne, kot taka. Ja. Se pravi, nihalo je potem uporabno, pa ni uporabno, ali kaj naj iz tega zdaj potegnem? Takole bom rekel, že prej sem rekel, da je za radiesteziste zelo pomembno osnovno poznavanje fizike. Namreč mi moramo imeti nek background o znanju, da ti tudi nihalo, da imaš ti kvalitetne interpretacije, kaj nihalo kaže. No, kaj pa recimo energijski parki? Zdaj kar nekaj jih je že v Sloveniji. Tam naj bi se zbirala nasploh dobra energija. Ni nujno. Kar se energij tiče, so v večini parkov so določene samo na osnovi elektromagnetne komponente. Kaj zdaj to pomeni? Nekdo je zdaj kaj šel in je čutil, recimo na eni točki je čutil, da mu je tista energija prišla v interakcijo z ledvicami in reče, aha, ta točka je dobra za ledvica. Ampak v čem je problem? Pogrem pa gor jaz, bom pa to nek drugje čutil. Namreč to, na kakšen način neka elektromagnetna energija vpliva na tebe, je odvisen od prevodnosti telesa, ki je pa med ljudmi različna. Odvisno je od tega, ali si velik, ali si majhen, ali si dobro obložen, ali si kumaren, ali imaš vlažno kožo, koliko imaš prostih ionov. Zaradi tega to enostavno ni zadost. Dejansko je treba iskati, sploh nisem naklonjen tem točkam, zdaj ta je za tole, ta je za tole. Jaz sem recimo tudi zasnoval en energijski park in sicer na Pokljuki. Jaz sem se bolj na to osredotočil, se pravi, iskal sem točke, kjer je torzijsko polje, ki nek proces pospešuje in potem smo dali tja simbole. Ti se postaviš na točko, se osredotočaš na simbol in se samo začne dogajati tisto, kar se more. Potem je pa še ena od očitno zablod, ali bom pa verjetno gre za zablodo, no, bom jaz rekel še to, je pa merjenje recimo energije v bovijih. No, tole dovolj bi malo več si cajta vzel za tole, ker je pomembna stvar, pa zelo razširjena, pa mislim, da je narobe razširjena. Torej, radiestezisti merijo energijo v enoti, ki pravijo Bovij, po Andreju Boviju, to je en francoski radiestezist. Zdaj, v čem je problem? Imamo torej, lahko rečemo v grobem, da imamo 3 vrste energije. Ena je elektromagnetna, zato imamo fizikalne enote, ne rabimo bovijev. Potem imamo energije, ki niso elektromagnetnega porekla, tako imenovano odične, to je dobrota, to je ljubezen. Kaj bi ti rekla svojemu tipu, če bi ti rekel, Jasmina, ljubim te 30.000 bovijev, malo trapa se sliši, ali pa mati Tereza je bila dobra 50.000 bovijev, neumnost, ne. Se pravi, tle gre bolj za informacijo. Potem je pa še torzijsko polje, ki je pa spet lahko konstruktivno ali pa ne, se pravi spet informacija. No in če vprašaš radiesteziste, kaj merijo, rečejo, da merijo eno energijo, ki še ni odkrita, v glavnem ti to rečejo. Druga stvar, jih vprašaš, a mi lahko definiraš to enoto. Jaz nisem slišal še definicije od njih. Se pravi, če ti ne veš, koliko je en bovij, kako boš pol govoril o 1000 bovijih. In pol to me je zaintrigiralo in sem začel tole malo raziskovati in sem šel gledati, kaj je delal Andrej Bovij. Andrej Bovij se je rodil 1871 in on je naredil recimo nekaj, čemur je rekel biometer. Navadno nihalo, pa zraven je imel ravnilo in sam tista merske enote je spremenil v staro enoto za angstreme, valovno dolžino. In on je menil, da mer valovno dolžino. In pol je na osnovi tega je določil vitalnost raznih živil. No, ampak tudi s tole valovno dolžino, mislim, tle pa gre za to, da radiestezisti pa povezujejo valovno dolžino oziroma angstremu, ne, pravijo zdaj kar Bovij. Torej, on je rekel valovna dolžina angstrem, ampak pa v bistvu je njegov vnuk Jacques Bovij, ki je bil navdušen nad dedkom, je rekel, zdaj bomo v tej enoti rekli kar Bovij. No in zdaj izpade, da mislijo več bovijev, večja energija. Ampak pazi, kaj pravi fizika. Večja valovna dolžina, manjša energija. Se pravi, spet tle nekaj ni v redu. Jaz mislim, da je v bistvu on meril
raven biofotonov v teh, se pravi, v živilih. In tle gre pa za kvante, tle ni nič, ne? In s temi bovi je marsikaj narobe. No? Bova še kakšno rekla torej na predavanju 13.4., ko se bo zgodila tudi meditacija. Vsekakor se morate predhodno prijaviti na 026 200 230 ali preko info@klepet.kavi.si. Se veselim tega. Minka, koliko je možnosti, da ko greš k doktorju, da ti predpiše antibiotike? Meni se zdi, da za vsako stvar ti na koncu prideš z receptom za antibiotike. To je bilo, ja, 10 let nazaj, ampak danes grejo k zdravniku in pride domov in reče, pa nič mi ni dal. Ker brez antibiotikov ne se pozdravam, to ni pošteno. To se danes dogaja. Moja generacija smo dejansko zrasli na antibiotikih in tudi generacija mojih otrok. Jaz se spomnim, da sem šla k zdravniku, antibiotik in pol kasneje se je začel dogajati najprej pregled, bris grla in šele na to antibiotik, če je bil res potreben. Ampak dejstvo je, da škoda pa je velika se naredila tudi takrat, recimo če izgledam pri mojih otrocih, ko smo jim dajali dejansko za vsako malenkost antibiotik. In glede antibiotikov, moram reči, da sem malce raziskovala in ne smemo jih jemati, kakor bombončke, ne? Absolutno ne. Tako da, predvsem ko ljudje smo se navadili na te antibiotike in smo jih res jemali za vsako malenkost. In zdaj seveda, ko imaš vnetje ledvic, ko imaš težave res z zdravjem, jih dobiš, ampak se ne zavedamo tega, da koliko časa telo potrebuje, da dobi nazaj obrambni sistem in da se zgradi spet imunski sistem, ki je pa dejansko v črevesju. Torej, danes ne bomo govorili samo o antibiotikih, ampak tudi o probiotikih. Manj se govori o tem, kakor o antibiotikih, ampak danes bomo spoznali vse to tudi razliko. In dajmo pogledati, kaj pravi tale prispevek. Kolikokrat ste od zdravnika prišli z receptom za antibiotike? Dejstvo, antibiotiki sodijo med najmočnejša zdravila, ki jih imamo na voljo, z njimi pa ravnamo, kot da bi bili bomboni. Uporabiti bi jih morali, ko je življenje v nevarnosti. Dejansko pa jih uporabljamo za vsako malenkost in pogosto narobe. Antibiotiki, kot pove sama beseda, deluje proti biotikom oziroma bakterijam. Pa so res vse bakterije slabe? Živimo v svetu, kjer vse, kar se imenuje bakterija, samodejno potlačimo v koš nezaželenega, pa vendar temu tako ne bi smelo biti. O najbolj koristnih, brez katerih ne bi mogli živeti, pa recepta zanje ne boste dobili. To so tako imenovane probiotične bakterije. Alfred Vogel je že pred desetletji zapisal, da telo po vsaki kuri z antibiotiki potrebuje 3 mesece, da črevesno floro povrne v normalno. In šele to pod pogojem, da v tem času zaužijete veliko kakovostnih probiotikov in prebiotikov. Torej 3 mesece. In kdaj ste vi naredili kuro s probiotiki in prebiotiki? Terapije s probiotiki oziroma dobrimi bakterijami so vse bolj v rabi, vendar je ključno, da znamo izbrati prave. Danes bomo z vami delili znanje, na kaj morate biti pozorni pri nakupu probiotikov in prebiotikov. Danes bomo torej govorili o antibiotikih in prebiotikih, ponudili tudi več rešitev. Ampak pustimo zdaj to, dajmo najprej preveriti, kakšna je zdaj tukaj povezava z črevesjem, črevesno mikrofloro, pa z antibiotiki, pa z prebiotiki. Ja, v bistvu na prvi pogled izgleda vse skupaj zelo komplicirano. Prva stvar se moramo zavedati, da temelj imunskega sistema je dejansko v črevesju. Črevesje. No, in zdaj, da bo bolj enostavno, bom kar skicirana. Če pogledamo, da je to del črevesja in tole je sluznica, ki izgleda kot lastki, in dejansko tik pod to sluznico se nahaja temelj imunskega sistema. 70 do 80% imunskega sistema je prav
v črevesju, tik pod sluznico črevesja. In dejstvo je, takrat, ko imamo zabetonirano prebavo, ko imamo premalo dobrih bakterij, se zgodi, da tukaj noter imamo vse zapacano. In dejansko imunski sistem pade. In ko dobimo antibiotike, kaj se zgodi? Te dobre bakterije, ki so prisotne v črevesju, se dejansko pomorijo. In potem dejansko imunski sistem ne more delovati. Tako da temelj je dejansko v črevesju. Temelj je torej v črevesju, zato tudi črevesju rečejo drugi možgani, ne? Absolutno. Saj vse, kar dobimo skozi želodec, črevesje, se potem usrka in pride do možganov. Ampak jaz ne morem iti mimo tega, da dejansko po neki kuri z antibiotiki rabimo 3 mesece, da pade v normalo, če jemo probiotike s prebiotiki, Zdaj pa, saj doktor ti napiše recept za antibiotike, sam za probiotike moraš pa sam poskrbeti, ne? Tako priporočljivo je sicer, ponavadi že dobiš, fino je, če vzameš še probiotike, ampak pa ljudje rečejo, katere, kaj naj vzamem. Dejstvo je, da je zelo pomembno, da so s ciljno dostavo do črevesja. Ker zakaj je pomembno, da probiotiki pridejo do črevesja? Želočena sluznica je zelo, zelo močna, kislina je močna in večji del probiotičnih bakterij se tukaj uniči. No, zdaj pa, ko pridejo probiotiki do črevesja, pa rečemo prebiotiki. Zdaj pa, kaj zdaj to zadeva? To je v bistvu kot hrana za te dobre bakterije. Bakterije so žive, potrebujejo hrano. In ljudje, ki ne uživajo zadostno količino zelenjave, vlaknin, te bakterije se nimajo na čem razmnoževati. Enostavno nimajo hrane in ker nimajo hrane, spet grejo iz telesa ven. No, in zdaj smo govorili o probiotikih, pa prebiotikih, pa antibiotikih. Če ste zmedeni tale trenutek, vzemite si še nekaj trenutkov in poglejte tole. Mogoče bo bolj jasno. Antibiotiki pokončajo nezaželene bakterije, a pri tem za daljši čas poškodujejo tudi lastno obrambo telesa. Ne pokončajo torej samo nezaželenih bakterij, ampak tudi tiste zaželene, ki nas branijo. Probiotiki pa okrepijo naravno obrambo telesa in potem telo samo pokonča vse nezaželene bakterije. Kaj boste izbrali vi? Okrepite svoje telo z edinstveno mešanico probiotikov s prebiotiki, danes v ponudbi za 2 milijardi sevov po znižani ceni 33 €. Pokličite torej 02 6200 230. In ne pozabite, Alfred Vogel je že pred desetletji zapisal, da telo po vsaki kuri z antibiotiki potrebuje 3 mesece, kar 3 mesece, da črevesno floro povrne v normalno in še to samo pod pogojem, da v tem času zaužijemo veliko kakovostnih probiotikov in prebiotikov. Sicer telo potrebuje bistveno več. Začnite torej z jemanjem probiotikov in prebiotikov. Edinstvena in kvalitetna mešanica za vas za 33 €, danes po znižani ceni za 30 kapsul. Okrepite svoje telo in pustite, da se samo spravi v ravnovesje in ohrani ravnovesje. Ja, zdaj bo eni rekel, spet neke kapsule, spet je treba nekaj goltati, pa probiotiki, ok, sem razumel, da je pomembno, sam jaz ne rabim za to nobenih kapsul. A lahko mi dovolj količino, dobimo dovolj probiotikov in prebiotikov, ki torej ne delujejo kakor antibiotiki. Antibiotiki vse pobijajo, dobro, slabo, vse pobijajo. Probiotiki pa torej okrepijo tisto, kar je dobrega in potem je kot posledica, da odpade tisto, kar je slabega. A lahko mi s hrano dobimo? Jaz sem mnogokrat že prebrala tvojo knjigo, pa daj mi povej, a lahko mi s hrano dobimo dovolj prebiotikov, probiotikov? Dejstvo je, da hrana danes je osiromašena. Ampak recimo, da se odločim, jaz bom s hrano dobila dovolj probiotikov. Nič kapsul, ne? Dnevno piti par deci zelnice, recimo to od kislega zelja vodo, ali pa recimo od kisle repe vodo. Ja, mogoče, ampak zdaj pogosto se zgodi, ko imaš težave s pomanjkanjem probiotikov, popiješ zelnico in te napne v želodcu. Želodec reče, ne moram tega prebaviti. Logično, ker tudi za prebavo potrebujemo encime, ki jih pa stimulirajo probiotične bakterije. Potem naprej se odločim, da bom pila po 10 jogurtov na dan. Recimo primerljivo ena kapsula 10 jogurtov.
Ok, 10 jogurtov na dan, lahko jih, ampak dajva količinsko pogledati, a je to možno 10 probiotičnih jogurtov pojesti. Jaz osebno jih ne zmorem. In spet, če jih toliko pojem, je možnost, da se bom zredila. Ker hrana, tudi zdrava, velike količine zdrave hrane povzroča na to, da se rediš. Zdaj naslednja stvar je, želodčna sluznica, sem prej rekla, kako je močna. Jaz lahko s hrano poskrbim, da bom res jedla 5krat na dan, pa zelnico, pa tako naprej, ampak kaj se potem zgodi? Jaz vse to jem, želodčna kislina je močna, mi pomori večji del teh dobrih bakterij in samo delček pride do črevesja. Se pravi, tudi če s hrano ogromno tega, na koncu pride do cilja zelo malo. Tako da je za zdrave ljudi absolutno s hrano čim več. Čim več vlaknin, čim več zelja, repe, absolutno probiotičnih jogurtov, sirotke na koncu koncev, seveda vse to vsebuje probiotične bakterije. Ampak problem se pa pojavi takrat, ko je nekdo bolan. Recimo, jaz sem leta nazaj imela kandidiazo in uradna medicina kandidiaze ne zdravi, pač slabe bakterije imamo vsi. Moja zdravnica je rekla, ja, pridite nazaj, ko boste imeli resne težave. In kaj se zgodi, ko imaš zakisano telo, ker dejstvo je, ko imaš kandidiazo, je to zakisano telo, to je podlaga za razvoj slabih bakterij in za razvoj, se pravi, za padec imunskega sistema in padeš v začaran krog. Seveda bi pridelala kakšno resno težavo, lahko težavo s ščitnico, lahko nespečnost, lahko celo, zdaj ne bi strašila, ampak dejansko temelj raka je prav zakisano telo. In recimo v Sloveniji je rak številka 1 prav na debelem črevesju. Zato, ker v prebavi ne govorimo, ker to je kak, od malega o tem ne govorimo. In dejstvo pa je, da če imaš slabo prebavo, če imaš prehitro prebavo, če greš 5krat na dan, meni ljudje rečejo, pa grem na stranišče 5krat. Ja, čak, to je prehitra, to ni v redu, to ni dobra. To pomeni, da spet ni v redu. Enkrat na dan v dopoldanskem času bi bilo potrebno odvajati blato, ker z blatom se razstrupla telo. Minka, ti živiš zelo zdravo, se prehranjuješ zdravo, sicer si tudi avtorica knjige, Ko imajo hormoni žur, kjer na več kot 400 straneh dejansko razlagaš, da tudi mi razumemo vse te stvari, ker na koncu tega nas v šoli niso učili. Ampak, a ti ješ probiotike ali jih dovolj dobiš s hrano? Ne, jaz jih dodajam. Ker se sem poskusila že brez probiotikov, ampak, recimo primer, hčerka naredi mafine, mi duša ne da, da ne bi probala tega in to je logično nezdrava hrana. In kakor moje telo dobi nezdravo hrano, želodec, črevesje odreagira in dejansko kompenziram tiste občasne izlete v nezdravo hrano s probiotiki. Druga stvar, recimo, zakaj jih še uporabljam. Potovanja. Grem na morje, bi morala dobesedno svojo veci školjko ne s sabo, da bi imela dobro prebavo. In če nesem probiotike s sabo na dopust, moja prebava ne občuti nobenega stresa in imam normalno prebavo. Vemo pa, da ni luštno, ko si zaprt. Vemo, da to, kar pomislite, dame, ker recimo cele dneve sedite in potem še slaba prebava, napihnen občutek imaš, da dobesedno imaš do tukaj gor naloženo v kompostnik. Je treba ven spraviti. Ti povem en primer moje stranke. Gospa, stresno življenje, doma bolezen, terensko delo, nezdrava hrana in predvsem neredna prehrana. Zvečer, ko je prišla domov, se je najedla in logično ta nezdrav stil življenja jo je pripeljal do tega, da je imela kup zdravstvenih težav, poleg tega pa tudi zapacano prebavo. In ko je začela probiotike dodajati, in najprej se je začela urejati prebava, vsako jutro, redno, preden je šla na teren. Veš, kakšno olajšanje je to za njo. Ona še vedno, ne pa to že par let, še vedno uporablja probiotike. Kako pa recimo vemo, če rabimo probiotik? Zdaj, črevesje pa dobra prebava, to je ena zadeva. Kako še vemo recimo, mogoče pa so probiotiki dejansko zame, jih pa moram začeti dodajati? Preprost, koža. Koža? Pogledaš kožo, recimo pubertetniki, otroci, dame, tudi starejši, mislim, tudi moški, ki imajo še vedno mozolje, je vedno vzrok prebava, vedno vzrok v pomanjkanju dobrih bakterij. Zdaj, če se koža lušči, je pomanjkanje probiotikov in dobrih maščob, se pravi in prhla in luščenje kože na obrazu. Če so pa mozolji, pa absolutno zapacano črevesje. Absolutno rabimo probiotike, zato ker moramo razumeti sistem razstrupljenja, kako telo deluje.
Če strupine grejo preko ledvic in preko črevesja, kar je osnovni sistem razstrupljanja, uporabi telo kožo, pljuča, obnosno sluznico. In takrat ljudje, ki so neprestano prehlajeni, problem je v črevesju. Ljudje, ki imajo slab zadah, problem je v črevesju. Ja, iz kompostnika smrdi, dobesedno. Ljudje, ki imajo alergije, problem v črevesju. Problem v črevesju. Ja, ta del mozoli, vedno problem v črevesju in predvsem debelo črevo. Mozoli, ta del na obrazu kaže na problem tankega črevesja, vedno problem v črevesju, se pravi probiotiki. Se pravi probiotiki, ampak niso vsi probiotiki tisti dobri. Jaz sem kar precej obračala stekleničke in gledala deklaracije, dokler se enostavno nismo odločili, da naredimo prav posebne po naročilo, takšne kot morajo biti, torej posebno izjemno močno probiotično mešanico in sicer 20 milijard teh sevov in gre tudi za kombinacijo ne samo probiotikov, potrebujemo tudi prebiotike, ker, kakor sem razumela, prebiotiki so hrana potem za probiotike, ne? Tako, pogosto dobimo nekaj dopolnila kot probiotik, brez prebiotikov. In v bistvu zdaj dober svetovalec bi mogel priporočati, da poleg tega se uživa tudi zelenjava, ker zelenjava je hrana za te dobre bakterije. To so živi sevi bakterij in zelo pomembno je, da smo pozorni, da je ciljna dostava do črevesja. Zelo pomembno in te milijarde se sliši ogromno, ker dejstvo je, da mi imamo kar nekaj kil teh bakterij oziroma od 1,5 kg do 2 kilograma teh dobrih bakterij v črevesju. Se pravi, bakterije so potrebne za to, da razgradijo hrano na manjše delce, da se uredi prebava, da dejansko potem pride do absorpcije. In pogosto opažam, da ljudje zamenjajo prebava in presnova. To sta dve ločeni stvari. Prebava je to, kako deluje želodec in črevesje. Množična prebava se začne že v ustih, medtem ko presnova je pa celično, kako na celični bazi hranilne snovi spravimo v energijo. Ampak brez dobre prebave tudi presnova ne more biti dobra. No, en kup nasvetov je, kako izbrati dobre probiotike in z vami bomo v nadaljevanju te nasvete tudi delili, da boste sami vedeli, kako jih torej izbrati. Je pa res, da imamo danes pripravljeno posebno mešanico, torej probiotikov za 20 milijardi sevov in pa vsebuje seveda tole tudi mešanico prebiotikov. Danes jih lahko naročite, če seveda želite, če je to tisto, kar ste začutili, da potrebujete. En kup stvari smo že povedali in še nekaj jih bomo. In telefonska številka je torej 02 6200 230. Telefonske linije so tale trenutek kar precej zasedene, a brez skrbi lahko počakate nekaj trenutkov. Telefonska številka je torej taka navadna, ne? Ali pa prekinete in vas bomo poklicali nazaj, ker se bo telefonska številka torej zabeležila. Vsekakor pa boste prišli na vrsto. Torej danes smo tole ceno še mečkeno znižali in tile probiotiki so dejansko produkt razmišljanja, priprav in vsega ostalega, ker skoraj 1 leto je bilo vloženo v to, da so prišli in da lahko danes govorimo o tem, ker gre torej za zelo, zelo, zelo specifično mešanico in tistih sevov in teh 20 milijard bakterij, da je ta zadeva tako, kot mora biti. Zdaj pa, koliko časa se ti zdi, da je treba probiotike uživati? A je to samo ena kura ali kako ti tukaj svetuješ? No, iz izkušenj povem. Jaz sama vidim zame. Jaz vsak dan, vsak večer vzamem eno kapsulo probiotika. Imam pa tudi stranke, ki so imele slabo prebavo, so naredile kuro, 3-mesečno kuro s probiotiki in se jim je popolnoma uredila prebava in ne potrebujejo več. Tako da predlagam, vsak naj preizkus na svoji koži. 3 mesece, da vidi, kje je, potem ne naredi pauzo, ne vidi, kako telo pokaže in zdaj recimo, če je tako, da je hudo zakisanje telesa, ja, v tem primeru priporočam pač eno kapsulo na dan, pa imaš normalno prebavo, brez napenjanja, brez slabe prebave. Recimo še en primer ti povem, gospa, mamica 3 otrok, imela je strašno napenjanje in je bilo tako, da na določenem delu črevesja je kar brbotalo
In je imela občutek, veš, da je spet noseča. In ljudje so ji rekli, joj, a vi pričakujete že 4. otroka, joj, čestitam. Ja, boleče, boleče. In dejstvo je imela tako hudo zakisanje telesa, slabih bakterij, toliko v črevesju, in ko je začela s probiotiki, se je stanje popolnoma uredilo. Tako da ima raven trebuh, logično po 3 otrocih se mogoče mečkam pozna, ampak predvsem ni tisto napenjanje. Sicer tudi ti imaš 3 otroke, ne? Ja, tudi jaz imam 3 otroke. Pa videla sem te že tudi v kopalkah, pa tudi brez kopalk v savni, ne? Tako da ne vidi se ti, no? No, ne vidi se mi, res pa je, da je to ena od stvari, ki jaz dajem na svoje zdravje. Še ena stvar, ko smo pri postavi. Probiotiki pomagajo pri hujšanju. Res? Ja. No, več o tem, to mi boš razložila tudi o nadaljevanju, tako kako več pri hujšanju in vse te zadeve. Sicer pa še bomo govorili o probiotikih in ponudili nekaj izjemnih nasvetov. Moram reči, da ste nas veliko spraševali, katere probiotike si kupiti, in ker mi nismo našli takih, da bi lahko rekli, aha, to bo pa ziher to, smo potem dejansko raziskovali in ustvarili tako dolgo, da so zdaj seveda tukaj. Več po nadaljevanju. Kaj imajo torej skupnega? Alergije, tudi sladkorna bolezen, srčno-žilne težave, potem holesterol, odvečna maščoba, se pravi, govorimo o debelosti, slab imunski sistem, utrujenost, da si ne vem kolikrat prehlajen, da je normalno, da imaš ne vem kolikrat gripe in vse te zadeve. Kaj je skupni imenovalec? Zaupala vam bom. Bakterije, ampak niso vse bakterije slabe bakterije. Skupni imenovalec vsega tega je enostavno – pomanjkanje probiotikov. Končno prihaja čas, ko se bomo nehali vse prek boriti proti bakterijami in bomo dojeli, da so prav koristne bakterije lahko naše naravne zaveznice proti patogenim bakterijam, ki nam grenijo življenje. A ni vsak probiotik dober probiotik. Za vas smo raziskovalci oddaje Klepet ob kavi sestavili edinstveno mešanico probiotičnih in prebiotičnih sevov, ki povsem uravnajo črevesno mikrofloro, ki predstavlja osrednji steber naše obrambe, našega ravnovesja v telesu, našega zdravja. Ceno te edinstvene in močne probiotične mešanice smo ob tej priložnosti še znižali. Tako lahko prejmete stekleničko s 30 kapsulami za zgolj 33 evrov. Cena posamezne kapsule je torej €1,10, zadošča pa za mesečno kuro. Koliko in kdaj zaužiti probiotike? Najbolje pred obrokom hrane, da se čim prej prebijajo skozi želodec in pridejo do črevesja, ali pa pred spanjem, ko se telo po noči obnavlja. Probiotična terapija naj bi trajala vsaj 4 do 6 tednov, saj se v tem času v črevesju vzpostavijo trajne kolonije bakterij, dobrih bakterij. Nato sledi vzdrževalna terapija, in sicer po 1 teden na mesec. Enkrat na leto ali ob menjavi letnega časa pa je smiselno opraviti tudi preventivno kuro. Vsaj tako svetuje dr. Detoni. 02 6200 230 je telefonska številka, kjer lahko edinstveno mešanico probiotikov s prebiotiki tudi naročite, in sicer po znižani ceni, danes zgolj 33 evrov. Torej 02 6200 230. Takole, danes smo ceno še prilagodili za vas. Govorimo seveda o probiotikih. Gre za res edinstveno mešanico, ki vsebuje tudi prebiotike, in sicer je tudi zelo izjemno število vseh teh celic, torej oziroma celic sevov. Zdaj pa takole bom rekla, probiotiki, krasna zadeva, slišali smo, na kaj vse vpliva. Zdaj pa, če boste kupovali katere druge, prav je, da veste, katere stvari morate preveriti, in to so tudi stvari, ki sem jih jaz preverjala, ko sem iskala, kje zdaj lahko dobim tašne, ki bodo resnično dobro delovali, ne pa da bo pisali, da je ne vem koliko milijonov sevov, pa jih začneš jesti, pa ugotoviš, da to mogoče je bilo takrat, ko so jih naredili, zdaj pa že zdavni ni več tega toliko, ne? In dajmo torej preveriti, kaj je pomembno, ko kupujete probiotike, torej ne samo te, pravzaprav vse. Če greste v lekarno, kamorkoli boste šli, če se ne boste odločili danes za tole edinstveno mešanico, torej prva stvar je, ali je navedeno ime in sev organizma, ne?
To je pomembno, najboljše je, da je vsaj 5 sevov različnih teh dobrih bakterij, ker delujejo na različne snovi. Ne pa več kot 5, ker pa se pa že izključujejo. Tako, 5 različnih sevov. To je prva zadeva. Druga zadeva, ki je najbolj pomembna, je pa ciljna dostava, ker če nimaš ciljne dostave, sploh ne prispejo, ali pa samo delček prispe do črevesja in ti nič ne pomaga. Nič ne pomaga. Tako. Takole, no, navedli smo tudi, koliko celic seva boste dobili za svoj denar in vsej 100 milijonov, ne? No, tele, o katerih mi danes govorimo, je pa 20 milijard. Tako, to je zelo pomembno, veliko število jih mora biti, ker te bakterije se potem tudi naprej razmnožujejo in pomembno je tudi to, da vsebujejo oziroma da poleg tega, ko zaužijemo probiotike, dodamo tudi prebiotike, po domače povedano, vlaknine, da se imajo te dobre bakterije kje razmnoževati. In prav ta mešanica je že v eni kapsuli, torej v eni kapsuli, kot vidite, tukaj imamo 1, 2, 3, 4, 5 različnih sevov in tukaj lahko vidimo tudi mešanico prebiotikov. Ravno zaradi tega so ti probiotiki, ki jih ponujemo danes in jih lahko danes tudi naročite že tale trenutek na telefonski številki 02 6200 230. Ravno zaradi teh stvari so torej edinstveni in res edinstvena taka kombinacija. Potem pa tudi glede veljavne enote, tudi tukaj lahko koga ujamemo, da ima probiotike, ki jih ne želimo, in sicer v kolonijskih enotah, torej CFU, to je merilo za količino živih bakterij in gliv, potem pa tudi, da so odporne na nizke temperature, čeprav je še vseeno dobro oziroma ni odveč, če jih shranjujemo v hladilniku, ne? Tako, če so velike temperature, visoke temperature, dobro, v hladilniku, za te zimske mesece pri normalni sobni temperaturi ni potrebno, da so v hladilniku. To je predvsem za poletje, pa predvsem za potovanja, ko se v avtomobilu kuha, vse skupaj je pa pametno dati kar v hladilno torbico. Rekli smo torej tudi to, da mora vsebovati vsaj 5 različnih sevov in da ne pozabimo na prebiotike, no tale mešanica pa dejansko prebiotike že vsebuje in zaupali smo vam tudi popolno sestavo. Zdaj pa ena od teh je Lactobacillus acidophilus. A nam lahko poveš kaj več o tem, zakaj je? Ta je kar ena taka osnova, se mi zdi, ne? Tako, ta deluje na dobro prebavo. In za tiste, ki imajo zabetonirano prebavo, je zelo pomembno acidophilus dodajati, ampak spet ne samo acidophilus. Recimo tukaj imamo naprej tudi seve Bulgariusa. Zdaj to malo komplicirano zveni, ampak naj poudarim za ljudi, ki imajo alergijo na mleko, laktozno intoleranco, je pametno, da posegajo po prebiotikih in zmotno marsikdo reče, to zame ni, ker imam alergijo na mleko, to so pa mlečno-kislinske bakterije. Ampak dejansko so to že take bakterije, ki razgrajujejo laktozo. Se pravi, jih tudi ljudje, ki imajo alergijo na mleko, lahko uporabljajo. Torej, govorimo o tej intoleranci na mleko. Kaj pa ljudje, ki imajo Crohnovo bolezen? Crohnova bolezen je v osnovi vnetje črevesne sluznice. Tudi ti ljudje zelo priporočljivo zaradi tega, ker hrano razgradijo dobre bakterije na manjše delce in zaradi tega povzroča manjše draženje črevesne sluznice. No, v tem primeru jim priporočam, da izmenično, recimo zvečer vzamejo probiotike, dopoldne bi bilo pa pametno nekaj, kar pomaga pri razstrupljanju, lahko alojo, kamiličen čaj, kamilice, nekaj, kar umirja to prebavo. Ampak pred spanjem pa absolutno probiotiki. Kaj pa srčno-žilne zadeve? Teh je v Sloveniji, ogromno ljudi ima s tem izzivom. Pa bi rekel, da to ni povezave, črevesje pa srčno-žilne težave, ampak dejansko je povezano direktno s tem, ker slab holesterol oziroma ves holesterol se proizvaja v jetrih. In jetra preko žolča izločajo odvečne maščobe na vlaknine, ki so v črevesju. Se pravi, vlaknine, smo že prej rekli, da so to prebiotiki, ki pomagajo tudi pri razmnoževanju dobrih bakterij. In dokazano je, da ljudje, ki imajo dobro prebavo, ki imajo dovolj probiotikov in prebiotikov, imajo tudi zaradi tega posledično boljše razmerje med slabim in dobrim holesterolom. Se pravi, probiotiki so nek steber
za zdravo črevesno mikrofloro in to pomeni tudi zdravje, kajti ravnovesje je druga beseda za zdravje. In ravno danes torej lahko naročite to edinstveno mešanico probiotikov, ki vsebujejo 20 milijard celic sevov, 5 različnih sevov, točno tistih, dobro premišljenih in zraven še mešanico prebiotično, torej prebiotično, ne samo probiotično. In danes zelo posebna cena in sicer 33 € za 30 kapsul, kar imate za en mesec in v temu enemu mesecu se pojavijo že velike spremembe, kajti črevesje in dejansko celoten organizem hitro dejansko deluje na to, da vidimo spremembe. V bistvu spet iz lastnih izkušenj. Če vem, da za kosilo jem nekaj takega, po kateri hrani bom mogoče napihnjena, jaz to vzamem pred kosilom in nimam nobenih težav s napenjanjem. Naslednja stvar, ljudje, ki hodijo na seminarje. Vemo, da tam so te prigrizki pa piškotki pa tako naprej. Po 2 dneh na seminarju si napihnjen. Vzameš probiotik, nimaš nobenih težav z napihnjenostjo. Ker okrepi tiste dobre, naravne bakterije naše, ki potem poskrbijo, da tisto, kar je pa slabega, pa naprej spustijo. Odide, tako. Potem, dobro delujejo na proizvodnjo B-vitaminov. B-vitamini, pa sva že velikokrat govorili o tem, delujejo na dobro delovanje možganov. Se pravi, ljudje, ki imajo dobro prebavo, jim avtomatično bolj delujejo tudi možgani. In še ena stvar, glede lepote, ljudje, ki imajo pomanjkanje B-vitaminov, se jim pozna pač na koži in prav B-vitamini vplivajo na to, da imaš lepšo, mlajšo kožo. In še ena stvar, da razstrupljanje gre preko črevesja, ne pa preko kože na obrazu. Wow. No, ljudje bojo rekli, kaj to neke zdravile zdaj prodajajo. To niso zdravila, zdravila so antibiotiki, ki dejansko pobijajo vse bakterije. Probiotik pa je prehransko dopolnilo, ki dejansko okrepi naše naravne, ta dobre bakterije in ker se tako okrepi, potem telo samo izloči tiste, ki niso dobri. Probiotiki so torej nadvse pomembni, gre za prehransko dopolnilo, ampak zdaj me pa nekaj zanima, a ima stranske učinke? A ne, nima jih. Dejansko pride do črevesja in to je to. Tako da primerno tudi za doječe mamice, kar spet dokazano je, da mamice, ki imajo dovolj dobrih bakterij, zaradi tega pride manj teh snovi v mleko in zaradi tega imajo dojenčki manjše krče oziroma jih sploh nimajo. Tako da dejansko, če imajo dojenčki krče, je problem v prebavi te mamice. Se pravi, dobre bakterije rabi. Dobre bakterije, probiotike. Stranskih učinkov ni, samo dobri so. Višji imunski sistem. Recimo jaz pri mojih otrocih, ko se začne prehlad, dodajam probiotike, ker temelj imunskega sistema je v črevesju. Ne tukaj, mislim, ga sim ja tukaj, ampak dodajam probiotike. Ko je kandidiaza, ko je napihnjenost telesa, ko je kakršenkoli zadah, mislim, smrdeča koža tudi, slab von kože, je problem v črevesju. Spet probiotiki. Probiotiki in probiotiki. Evo, danes jih lahko naročite 30 kapsul, to imate za en mesec, vzamete lahko torej zvečer pred spanjem ali pa pred obrokom, odvisno, to je Minka zdaj že absolutno razložila. Torej cena je 33 €, res smo ceno kar se da znižali, zato da je čim bolj dostopno vsem, kajti ni ga človeka, ki ne potrebuje okrepiti teh dobrih bakterij v svojem črevesju, sploh glede na to, koliko antibiotikov smo v življenju že pojedli in v kakšnem stanju, kakšne posledice so dejansko ti antibiotiki pustili v našem črevesju. Prej smo videli, Alfred Vogel je že pred desetletji povedal, da dejansko 3 mesece ob uporabi probiotikov po antibiotikih, da se spostavi vso to ravnovesje. Iz režije pa mi sporočajo tudi, da so telefonske linije precej zasedene. Brez skrbi, vsak lahko pride do svojih probiotikov, upam, da jih ne bo zmanjkalo. Telefonska številka je torej 02 6200 230. Imate 2 možnosti, ne? Lahko malo počakate, saj gre za navadno telefonsko številko, ali pa odložite telefon, prekinete linijo in vas pokličemo nazaj, kajti brez skrbi, vaša telefonska številka se bo zabeležila in telefonska številka je torej 02 6200 230. Torej, kdaj zdaj pred obrokom, pa kdaj zvečer? Tako.
Zvečer načeloma takrat, ko imamo neko dodajanje, neko kuro, delamo vsak večer, vzamemo probiotike, ker s tem spodbudimo procese, ki so v dopoldanskem času, kar je pa razstrupljanje. V primeru, da imamo pa probleme, da imamo vsak popoldne recimo napenjanje, v tem primeru pred obrokom vzamemo probiotike in se enostavno prebava uredi, ni več napenjanja, niti ni več izpušnih plinov. Tudi prdimo več ne. No, to je fajn slišati. Dajmo torej pogledati in preveriti, kakšna je torej tista temeljna razlika med antibiotiki in probiotiki. Antibiotiki pokončajo nezaželene bakterije, a pri tem za daljši čas poškodujejo tudi lastno obrambo telesa. Ne pokončajo torej samo nezaželenih bakterij, ampak tudi tiste zaželene, ki nas branijo. Probiotiki pa okrepijo naravno obrambo telesa in potem telo samo pokonča vse nezaželene bakterije. Kaj boste izbrali vi? Okrepite svoje telo z edinstveno mešanico probiotikov s prebiotiki, danes v ponudbi za 2 milijardi sevov po znižani ceni 33 €. Pokličite torej 02 6200 230 in ne pozabite, Alfred Vogel je že pred desetletji zapisal, da telo po vsaki kuri z antibiotiki potrebuje 3 mesece, kar 3 mesece, da črevesno floro povrne v normalno in še to samo pod pogojem, da v tem času zaužijemo veliko kakovostnih probiotikov in prebiotikov. Sicer telo potrebuje bistveno več. Začnite torej z jemanjem probiotikov in prebiotikov. Edinstvena in kvalitetna mešanica za vas za 33 €, danes po znižani ceni za 30 kapsul. Okrepite svoje telo in pustite, da se samo spravi v ravnovesje in ohrani ravnovesje. Torej, skupni imenovalci, ki govorijo o tem, da bi potrebovali začeti jemati probiotike, ogromno jih je, od utrujenosti, slabega imunskega sistema, na koncu koncev tudi sladkorne, Kronova bolezen, intoleranca na mleko, torej na laktozo, potem pa še vse ostale zadeve, srčno-žilne težave, holesterol, utrujenosti in na koncu koncev tudi alergije. Točno, tukaj v bistvu imam svojo zgodbo. Pri mojih 3 hčerkah, v glavnem srednja hčerka je imela tam okrog 2. leta, se je začelo dogajati, da je imela alergijo. Alergijo v vseh predelih, kožnih pregibih, najprej pikice so se začele dogajati, potem pa srbeče in na koncu celo pigmenta ni imela na tem področju. Neprestano je kašljala, zasluzena pljuča in potem slišimo, mleko zasluzi telo, ampak kaj boš pa dal majhnemu otroku, nekemu moraš dati tudi za jesti na konc koncev. In dejansko je bil vzrok za njeno zasluzenje ne v mleku, ampak v antibiotikih. Nekajkrat je bila na antibiotikih, porušil se je imunski sistem in ko sem začela raziskovati o tem, kako deluje sistem telesa, sem rekla, pa poskusimo še to. Imeli sva napotnico za bolnico, za testiranje, na kaj je otrok alergičen. In sem rekla, poskusva še probiotike. In zdaj, kako sem jaz probiotika dajala 2-letnemu otroku. Iz kapsule sem ven stresla na žličko, dala čez čokoladni preliv, pa v usta otroku. In v glavnem, 3 tedne, pikce so zginile, stvari so se rešile. In kaj se je pa zgodilo? Jaz sem potem bila toliko navdušena nad tem, kako probiotiki delujejo, ko je bil prehlad, dajmo probiotike otrokom. In kaj se je zgodilo? Čez kakšne pol leta, 3/4 leta, pridemo k zdravnici in reče naša zdravnica otroška, je reka, moje redne stranke, kje ste? A ste se preselili? Ne, samo probiotike smo začeli uporabljati. Taka razlika. Prej smo bili pa redne stranke pri zdravniku, kar naprej je bilo nekaj. Neverjetno, res? Res neverjetno. Probiotiki torej zelo enostavno, sliši se na začetku zakomplicirano, potem pa tako zelo enostavno. Telefonska številka, če želite naročiti probiotike, prav posebno edinstveno mešanico tudi z prebiotiki, kar je nadvse pomembno, torej lahko naročite že danes. 02 6200 230 je telefonska številka, cena je torej 33 €, zraven pa boste dobili kot darilo tudi kartico svete geometrije. To boste dobili zraven kot darilo, sicer pa je tale cena čisto zares zelo znižana in danes je priložnost in možnost, da to tudi izkoristite in jih naročite, če le to želite. 30 kapsul se nahaja, kar pomeni za 30 dni.
in 30 dni, torej 02 6200 230 pa je tista ustrezna telefonska številka. Stranskih učinkov torej ni. Samo dobri. In tukaj bi rada poudarila, ker se ne pogovarjamo o prebavi, ker ne govorimo o tem. Nihče ne reče, jaz imam pa, ne vem, ja, ženske mogoče malo pojamramo, imam težave s prebavo, ampak moški pa ne. In dejstvo je, da je rak številka 1 v Sloveniji, je prav rak na debelem črevesju. In to kaže na to, kako slaba prebava je. Logično slovenski običaji, pa koline, pa bela moka, pa potica, normalno. Ne rečem, da se je treba vsemu dobremu odpovedati, ampak imeti pamet in dodajati dobre bakterije je pa temelj tudi zdrave pameti. Tudi zdrave pameti. Najlepša hvala, Minka Gantar, avtorica knjige Ko imajo hormoni žur, je bila danes v naši družbi. Govorili smo o izjemnih probiotikih, govorili smo o temelju zdravja, ravnotežja, vse to, kar zdravje je, in ugotovili smo, kaj je torej skupni imenovalec vseh teh stvari, vseh teh izzivov, srčno-žilnih, alergij, na koncu koncev tudi sladkorne bolezni in tako naprej. Se pravi, zdravo ravnovesje dobrih bakterij, ki se nahajajo v drugih možganih, govorimo seveda o črevesju. Probiotiki so vam na voljo, lahko pokličete tudi po oddaji, pred oddajo. Telefonska številka je torej 02 6200 230, cena zanje pa je torej 33 evrov. Ob tej priložnosti pa lahko naročite tudi kaj drugega, kar ste opazili v naši oddaji Klepet ob kavi. Skupaj gradimo mostove, povezujemo se in podajamo tiste prave informacije za zdravje in dobro počutje. V znanju je moč, pravijo.